vesela sem, da je bilo pravzaprav v zadnjem obdobju tukaj zelo veliko postorjenega, veliko premikov, tudi s pomočjo, bom rekla, ukrepov kmetijske politike. Namreč mnogo imamo prevzemnih mladih kmetij oziroma kmetij in so to osnovno, bom rekla, kmetijsko dejavnost dopolnili z dopolnilno in tem osnovnim kmetijskim proizvodom dodali neko dodano vrednost. Seveda na našem območju imamo tudi številne naravne in kulturne znamenitosti, to pa govorim tudi zaradi tega, ker so tukaj številne priložnosti za razvoj turizma kot takega. Imamo, bom rekla, grad Podsreda, ki je bil v letu 2015 popolnoma obnovljen, tudi s pomočjo evropskega in državnega denarja. In seveda tukaj pravzaprav želimo pa zadevo nadgrajevati tudi v smislu, se pravi, nastanitvenih kapacitet in podobno. Jaz bi danes za omize povabila, se pravi, gospoda Gorjupa, predsednika gospodarske zbornice Slovenije in hkrati direktorja podjetja BSH, ministra za gospodarstvo, gospoda Zdravka Počivalška, predsednico odbora za gospodarstvo občine Kozje, gospod Katjo Sinkovič, tako da prosim, da se nam pridružite. Pravno je pa zadovoljstvo delavcev pri delu v Sloveniji nad povprečjem Evropske unije. Zdaj, jaz sam nisem delal teh anket, da bi mi bilo očital, da je to tako, ampak so stvari bile narejene od zunaj. V vsakem primeru pa je ena zadeva, za katero mislim, da se jo bo treba v nadaljevanju še bolj lotiti, to pa je ta, da bomo se bolj korektno ali pa bolj agresivno lotili stroška delovne sile. Ne v tem kontekstu, da bi delavci dobili manj, ampak da bi delavci dobili več, da bi strošek za delodajalce bil približno enak in da si država vzame manj. Gre za to, da imamo zdaj en problem, da po nekaj letnem obdobju rasti gospodarske, strahovito rastejo apetiti po tem, da bi se delilo tisto, kar je bilo ustvarjeno. Mi zagovarjamo, pa mislim, da je gospodarska zbornica na istem stališču, tezo, da moramo zdaj, ko smo na nek način prišli iz krize, to je tudi treba povedati, da smo šele v lanskem letu dosegli tisto, kar smo dosegali leta 2008, ob tem, da so po podjetja kljub vsemu bolj zdrava, ampak zagovarjamo tezo, da je potrebno zdaj, ko imamo gospodarsko rast, strani države biti bolj vzdržen, si vzeti manj in mogoče, da bodo v te gospodarske rasti imeli kaj tudi, če čisto odkrito rečem, delavci. Mali korak, jaz z njim nisem zadovoljen, ampak kljub vsemu sem zadovoljen, ker je to ta prvi korak in sicer, da imamo zdaj to 13. po 14. plačo manj obdavčeno in da imamo malo cenejši regres. Mi si bomo še naprej prizadevali, da se država ne bi to, kar se je dogajalo, ocenjujemo za slabo, direktno z dekreti zahtevala minimalne plače. Verjamem, da je najboljša politika za više plače v tem, da ustvarjamo tako okolje, da podjetniki investirate, da je potreba po delavcih in da skozi to pridemo do višjih plač. Če pa to delamo kot država, tako kot smo naredili in dvignemo minimalno plačo za en procent, ki je višji od tistega, kar je rast stroškov, pa moram reči, da ocenjujem, da to ni dobro, tako kot ni v redu ta zadnji ukrep, ki je pač ušel izpod nadzora in se je zgodil v parlamentu, da so se povečali socialni transferi. Mi imamo danes pač eno drugo obdobje, imamo obdobje, ko je pričelo primanjkovati delovne sile, ko je ta vlada začela svoj mandat, je bilo brez posebnosti, tam nekje 120-125 tisoč, danes smo padli pod 80 tisoč, se pravi, smo tudi pod 8%,
In to pomeni, ne, da bodo lahko v bodoče na rezultate dobre računala podjetja, ki znajo ustvariti nek odnos do delovne sile. Tisti, ki delovno silo jemljajo samo kot sredstvo, verjamem, da bojo imeli na tem področju težave. Okolje, da lahko vi na nek način se odločate za rast in za razvoj, seveda bomo morali vsi skupaj narediti en korak naprej k temu, da bomo dvignili dodano vrednost. In tukaj smo se na Ministrstvu za gospodarstvo pa znotraj vlade popolnoma identificirali z cilji, ki si jih je zastavila Gospodarska zbornica Slovenije. To pa Soči, čisto na kratko povem, pa verjamem, da bo predsednik tudi potem kaj o tem rekel, da se izvoz do leta 2025 dvigne iz zdajšnjih 35 milijard na 50 milijard, da dvignemo dodano vrednost povprečju, mislim, da je zdaj 43 tisoč na 60 tisoč, in pa da pridemo do neke bruto plače, ki bo znašala 25 tisoč evrov na letnem nivoju. To so cilji, za katere smatramo, da jih lahko dosežemo. Seveda, če bo država na svoji strani naredila tisto, kar mora, pa bom samo hitro rekel, da bo nadaljevala s tem pristopom borbe proti administrativnim oviram, če bomo prišli do tega, da bomo fleksibilizirali delovno pravno zakonodajo, čeprav je danes pomankanje delovne sile, moramo vam omogočiti to, da boste lahko dihali s poslom, da lahko zaposlujete in odpuščate, pa da imamo en sistem, ki deluje. Ne moremo vas nikoli z dobenim zakonom prisiliti, da boste nekoga zaposlili, če ga nočete. In v vsakem primeru verjamem, da je to korak, ki ga moramo narediti, vendar je to naloga, jaz sem naivno verjel, moram čisto hitro povedati, da bomo to rešvali. Prvo leto sem rekel, ko sem postal minister, da še ne, pol drugo leto smo se nekaj prekvali, tretje pa so že začeli govoriti o volitvah. To je naloga za novo vlado, za prvo polovico prvega leta mandata nove vlade. Vse kaj je kasneje, ni dobene teorije, da se lahko kak korak na tem področju naredi naprej. In pa zadnja zadeva je ta davčna reforma, skratka jaz pričakujem, da si bo država odrezala manjši kolač. Zdaj, ko je to možno, seveda pa se moramo odločiti, da ne bomo povečevali javnih apetitov. To je na koncu koncev tisto troje, kar smatram, da bo postavilo neko temelje, da bomo lahko prišli do tistih 50 milijard izvoza. In da zaključim, jaz z mojimi očmi gledano ocenjujem, da je ta motor gospodarstva, od katerega Slovenija živi, dobro navoljen stroj, ki dobro deluje. Na nek način verjamem, ali pa imam to ambicijo, da bi skupaj z sodelavci, pa tudi z gospodarsko zbornico, ki je naš konstruktiven kritik, ampak tudi na področjih, kjer se z nekaterimi zadevami strinjamo in jih dogovorimo, pripeljamo te zadeve še kak korak naprej. Kot je že dobro rečeno, tudi občina Nazare s svojimi 2400 prebivalci in podaljenosti od avtocestnega križa se sooča s podobnimi izzivi kot marsikdo drugo, ampak na nek način je uspelo v tem kraju vseh teh letih iz sorazmerno slabo razvitega može narediti danes pravzaprav že tako malo švico in bo poslušal sedmi besedami tudi to zgodbo predstaviti. Ten na zadnjem tudi nekaj ukrepov, ki sedaj delamo na Gospodarsko zbornico Slovenije, da bi osnovno okolje ter to lokomotivo gospodarstva Slovenije peljali. Sam sem vezan pravzaprav celo kariero na koncern Bosch, in od leta 2000, ko sem začel v tem podjetju, so žal po mnogih letih poskusa peljati to tovarno pozitivno nas pod neko novo ekipo predstavljali pred dejstvo, ali bomo zlata ekipa na pazaru. Pravzaprav se te dve nismo zavedali, kaj to pomeni, kot je lastnik, da te dve opcije ali boš uspel, ali pa bomo zaprli.
Zavedali smo se, da je ena takšna tovarna za celo dolino in seveda smo s tisto ekipo, ki je še pravzaprav v veliki večini danes tudi v podjetju na različnih pozicijah, uspeli rešiti in postaviti ne samo tovarno, ampak tesneje vidim tudi cel poslovni model, ki izhaja sedaj iz Slovenije na zelo uspešno pot. Sam sem delal v tovarni v Nazarjah, v eni tovarni, kasneje tudi v Nemčiji, kjer se izdelujejo štedilniki, velikosti, recimo enega velenskega Gorenja. V centrali v Mintnu bil dvakrat, ter imel priložnost postaviti skupaj z ekipo kompletno prodajno mrežo v Jugovzhodni Evropi, v državah Hrvaška, Srbija, Bulgarija, nazadnje tudi delal pri integraciji Romunije. Pri Romuniji je sedaj pa prišla zadeva tudi tako daleč, da smo nedavno kupili tudi še večji kompleks zemljišča. Dobili v naši regiji, ki jo mi iz Slovenije naziramo, pravzaprav še drugo tovarno. Poleg tega dela skozi v koncernu Bosch sem poslušal biti vedno aktivno v raznih združenjih in pomagal za nasvetje regionalne gospodarske zbornice, kluba podjetnikov Saša in tako naprej. Predsednik nadzornega sveta Palome, kjer smo pravzaprav se soočili leta 2011, ko smo postavili tema nadzorni svet. Za podobno težavo, ko sem imel pa leta 2000 v BSA, kaj tudi je bilo podjetje zrelo za objavo stečaja. In smo tudi v tistih koncih, ki je ena tovarna, pa ljudje, ki so zelo povezani s to tovarno, se soočili z dejstvom, da poslušamo narediti maksimalno in pravzaprav bilo treba v kratkih letih s povsem novo ekipo, ki smo tja pripeljali za management, narediti poslovno, finančno, pa je tudi vlastniško, na koncu prestrukturirano, vlastniško v tem smislu, ker se pač država oziroma vlada tedaj odločila, da podjetje Palome na istem znanem seznamu 15-ih let in smo morali še na hitro pravzaprav ta prodajni postopek zapeljati. In sem pravzaprav lahko vlasen, da zdaj to podjetje pod novim lastnikom uspešno funkcionira naprej in tudi vlada in je dobila na nek način stabilnost. Sedaj pa nazaj malo na podjetje DSA, ki spada v ta koncern, ki ima v znaku BSK kot Bosch Siemens Home Appliances. Je številka ena v Evropi, številka dva na svetu. 14 milijardami prometa in je del velikega sistema Bosch. To družino, pravzaprav je predstavljeno sedaj leta 2015, je bilo razdeljeno med Siemens in Bosch, kot nekaj vrste joint venture. Bosch je pa seveda en izmed največjih industrijskih koncernov tudi v Evropi in nam bo seveda omogočena neka stabilna lastniška struktura, možnost razvoja, koliko se dobro. Bosch je seveda prisotno v vseh državah, tukaj imate malo tovarno označenje, ki so posebno svetno, tudi v Evropi. Čeprav, bom rekel, tej branži gospodinskih obratov je pravzaprav ena velika konsolidacija seveda poteka. Tudi sami berete, kaj se dogaja z našim konkurentom tukaj iz Slovenije. Mi na nek način, kot BSA edini še ustrajamo v Zahodni Evropi, to je proizvodne lokacije Španija, Nemčija, vse ostalo se je preselilo v Vzhodno Evropo ali Turčijo oziroma Azijo. Branža se je že umeno. Gospod minister, smo res postavili eno strategijo, s katero hočemo vsem povedati, v kaj se da razviti to Slovenijo, da bomo uspešni. Jaz sem sicer tudi že predvičen, smo danes zelo uspešna družba, kajti uspešno se ne gledi samo na tem, da imaš visoke plače, ampak tudi da imaš vse strukture ustrezno postavljene in to nekoliko kasneje potem. Kako bomo iz Slovenije, ki ima danes na nek način polno zaposlenost, prišli na še večje blagostanje? Mi smo se postavili, da kot mala družba smo seveda odvisni od izvoza. Izvoza v smislu na eni strani blagati, da moramo plasirati na države, v tolinu in na druge strani pa storitev in na storitev je seveda tudi turizem, logistika, informatika in tako naprej. To je osrednja nit, na tem bo treba bazirati in ta podjetja, da bo lahko dvignila dodano vrednost, se mora skoncentrirati, kar se tiče razvoja. Do tega imamo danes v Sloveniji
tako imenovanih 9 strateških partnerstv. To je projekt, ki ga smo ga skupaj naredili tudi gospodarska zbornica vlada, da poskušamo poenotiti 9 področij, na katerih bi učinkovito uporabili ta razvojna sredstva, prej omenjena približno 200 milijonov na leto. Zakaj je učinkovita poraba teh sredstev tako pomembna? Mi kot država namenimo za razvoj približno 800 milijonov evrov. Večji del tega denarja namenimo podjetjih, manjši del je seveda teh parih inštitutih in fakultetah. Za občutek, razvojni stroški koncerna Bosch so približno 7 milijard. Tako meni ena firma v Evropi nameni 10-krat več razvojnih sredstev kot cela država Slovenija, ki ima 1200 sistemskih podjetij, ki se lahko razvoj tudi gredo. In baziramo na večjih produktih, za modele hiše, gospodinjske aparate, dele za avtomobile, avtomobile in tako naprej. Tista sredstva, ki jih mi namenimo, da preko Evropske unije ali pa iz državnega proračuna, mora biti zelo učinkovito uporabljena. Zato je ta partnerstva, povezovanje, to je pomembno, da se bomo znali poenotiti in čim bolje izkoristiti ta sredstva, ki jih dobimo v podjetju. Da se dogaja četrta industrijska revolucija, čukaj že vrabčki na vejah, tukaj bi jaz bolj omenil, da če je slovensko gospodarstvo prestalo osamosvojitev, kjer je bilo pravzaprav brez čez noč, brez jugoslovanskega trga, pa če je slovensko gospodarstvo v 25 letih, tisto, ko se moralo oblastniti, znalo preživeti, da treba, da firma mora da same sebe plačati po enkrat, nekje tudi dva, pa trikrat, ne, pa da smo v tem obdobju lahko pravzaprav iz nule spostavili približno 1000 družinskih podjetij v malih in srednjih industriji, potem bomo zmogli tudi za četrto industrijsko revolucijo, da bomo se znali zdigitalizirati na ustrezni način, da bomo našli tudi preko teh platform svoje nove kupce in se povezali v procesi do podjetij in izven.